Šolski center Šentjur ima dolgoletno tradicijo. Pouk se je pričel 3. januarja 1910 v šolskem letu 1909-1910. Višja strokovna šola pa je pričela delovati leta 2002, ko smo pričeli z izvajanjem višješolskega študijskega programa Kmetijstvo kot izredni študij. Danes na Višji strokovni šoli Šolskega centra Šentjur izvajamo 4 višješolske študijske programe na področju prehranske verige, in sicer program Upravljanje podeželja in krajine, kjer si diplomant pridobi naziv Inženir kmetijstva in krajine, Živilstvo in prehrana, naziv Inženir živilstva in prehrane, Naravovarstvo, naziv Inženir naravovarstva in pa Gostinstvo in turizem, kjer si diplomant pridobi naziv Organizator poslovanja v gostinstvu in turizmu. Izobraževalni proces izvajamo v naših predavalnicah, laboratorijih, delavnicah in na šolskem posestvu. Imamo dobre materialne pogoje za izvajanje programov, kakor tudi praktičnega izobraževanja na posestvu. Kljub temu pa večina praktičnega izobraževanja izvajamo pri zunanjih delodajalcih zaradi spoznavanja različnih podjetij in kasneje zaposlovanja. Imamo zelo dobre odnose z okoljem. Že od začetka pa smo vključeni tudi v različne mednarodne programe, mednarodne sodelovanja, sedaj Erasmus Plus, s pomočjo katerega naši študenti odhajajo na praktično izobraževanje po državah Evropske unije. Sodelujemo tudi v projektih razvojnih agencij. Naši diplomanti se dobro vključujejo v delo in dosegajo zelo dobre rezultate. Prednosti in posebnosti naše šole so, da imamo svojo prehransko verigo, ker imamo šolsko posestvo, smo samooskrbni, prehrana na šoli, kmetijska mehanizacija za jutri, močno mednarodno sodelovanje, šola na podeželju, imamo parkirne prostore, prijazna šola dijakom in študentom, kar so pokazale ankete, šola s tradicijo za razvoj posameznika in za življenje. Na naši spletni strani najdete seznam akreditiranih visokošolskih zavodov in študijskih programov ter evalviranih višjih strokovnih šol skupaj s poročili strokovnjakov in odločitvami sveta agencije. Spletna stran je v celoti prilagojena osebam z različnimi oblikami invalidnosti in oviranosti.